dobro se je zapodil na začetku za njim, tule pa poskus za tri, CSKA. Če smo v prvi tek neumet na začetku prvem polčasu, kakih 6-7-1, nekaj takšnega, nekaj takšnega, pa na koncu seveda pokoril celotno konkurenco Luka. Krasna žoga na krilo, Jeffrey Taylor gre na troj, krije Luko Dončića. Luka, 1-1 proti Voronceviću, dobro ga je potegnil, Luka za tri, Voroncevič je stekel kar proti napad, enostavno tako, da bi pričakoval, kaj se bo zgodilo. Neugoden za sam Real Madrid, 15 zmag, ima na medsebojnih obračunih samo 6, Luka, samo 6 zmag ima, obržil vseh možnosti. Tule je Luka, ki gre do konca, sicer iz posne trenerji, ko sva že prej govorila na prvi tekmi, pa so bili recimo za tole povsem neodločeni. 5-4 sicer po menih, po napovedih v korist CSKA, dva sta se vzdržala komentarja oziroma napovedi, ker sta dejala, da je nemogoče napovedati. In tudi sam, mislim, ko sem razmišljal pred tekmo, ko smo debatirali skupaj, takole ponovno prisrčen pozdrav, drage dame, spoštovani gospodje, prijatelji in prijateljice košarke. Pred nami je drugi polčas, druge prvi tekmi nadziral Rodriguez. Zdaj pa ravno ne vidim pri obrobi. Vezane točke Reala Madrida. Clyburn po obratu, Luka Nils. Za 6, to je najvišja prednost Reala danes, potem ko je Fabien Kozer zadel tisto trojko. Tu je zdaj Luka za 3. Ja, Luka Dončić. Jedne vode, v katere je zaplul CSKA, plus 9 vodi Real in timeout v Beogradu. Tisti tekmi, da ga ostali svoji igralci, da Luke niso zaščitili, da nihče ni pristopil, da nihče ni nastavil hrbta, da so ga enostavno pustili samega in takrat se ni dobro končalo. Za Real je pa res, da Real lahko pomaga seveda še z Američanom, Jasonom Randlom na tem igralnem položaju, praktično nič. Kaj okrila spodnesla, oziroma tla spodnesla, spodnesli poškodbi Kajsa in pa Dekoloja in pa še nekaj. Andrej Voroncevič je ravno tako ostal brez minutaže praktično na današnji tekmi. Prve 4 minute je igral, potem pa poškodba ramena in zgodba je bila tudi zanj končana, Dimitrisu in tudi so mislim, da ne gre ni česar očititi za letošnjo sezono. Je pa res, da ko imaš enkrat najvišji proračun, se to enostavno mora nekje poznati na igrišču. Kdo je igralec tekme, ni dvoma. Ja, Luka Dončić, že sva povedala veliko o tem in Luka je tokrat dokazal, da je recimo temu evropska smetana, da je, kot pravijo, največji talent evropske košarke vseh časov in ja, po tej tekmi, ki je zagotovo pomembno poglavje v njegovi karieri, bi to lahko zatrdili in kar mirno. Comment down below and click the like button and of course, subscribe to our channel if you haven't done that yet. See you till next time.